Ja sam pojmenoval to predavanje kot OŠ, oziroma osnovna šola. Toda hvala ravnatelju Gregorju. Preden bi začel s predavanjem, bi pač dal še nek shoutout mojemu 8A, ki sem bil v osnovni šoli. Potem sem šel še preveriti, da začneš že s punchline-om, da 8A je v bistvu ni zakon, ampak je člen, ampak je pa v subvencioniranju študentske prehrane. Easy smešen, ampak sploh irrelevantno za to predavanje. Urnik, ki bi ga imel, oziroma tudi način, ki bi predstavil svoja dela oziroma svoje razmišljene, izkušnje in podobne stvari, bo sestavljen iz slovenščine, tujega jezika, matematike, fizike, biologije, športne vzgoje, likovne vzgoje, tehničnega pouka in računalništva. Pa da kar začnem s slovenščino. Materni jezik, nenapovedano spraševanje. To je zame. Jaz sem se nenapovedano spraševal med poukom. V bistvu sem se spraševal več drugih stvari, kakor je pouk oziroma učni načrt pričakoval. Ampak sem nekako shandlil vseeno. V osnovni šoli je šlo še to ful lahko skozi, v srednji malo težje, no. Pa sem se pa itak vpisal na faks, ki mi je pisan na kožo bil. Začnimo kot čez slovenščina s slovensko književnostjo. To sem v bistvu, ko sem spremljal vsa ta obdobja v slovenski književnosti, si nisem mogel pomagati, da ne bi tudi razmišljal, kako lahko to jaz gledam skozi drugačne oči, skozi drug pogled. Recimo pismenstvo, ki je bil najprej, sem se navadil vseh vrednot, kulture, dogem, nekih pričakovanj od družbe in začel to svojo pot razumevanja sveta. Prišel v srednji vek, a.k.a. srednja šola, ki je bilo dost bruk, ne samo zavesti, bullshit scen, temačno obdobje, nezadovoljstvo, amben te ne razume, tudi ti sveta ne. Dogme, pač. Barok, končno se odcepaš od tega, misliš, da je že, zdaj smo pa prebrodili to. Gremo malo v kič, malo v hedonizem, malo v fashion, malo se ga pljuska, malo se uživa. Tak čist lahkotno gledanje na svet. Sledi seveda razsvetljenstvo, ki rečeš, ok, razum, to je treba zdaj poudarjati malo bolj, pa včasih, mislim, če bi dobesedno, pač iz razsvetljenstva je bilo kritika religije v onem času, recimo v mojem je bilo kritika debilov, pa sem potem tudi želel, da je človek v spredju, kukar to sem se tudi strinil z vrednotami razsvetljenstva. Sledila je seveda romantika. Vzroki za ta pravo romantiko je bilo razočaranje nad francosko revolucijo, v našem primeru pa razočaranje nad slovensko ustajo. Ideal versus, kaj že, realni svet je neskladje, tako da zelo veliko razočaranje in svetobolje. Pa pride realizem, ker začneš objektivno gledati na stvari, pa si misliš, dobro, to tako je. Pač, stvari se dogajajo, lahko ti je cool, lahko ti ni cool, pač je, tako je. V bistvu ful dober lingov za pravnike. Ja, bil je, ne vem, 16-krat ustreljen v glavo, ok, bom zapisal, cool, ok, tako je, ben ga drugega razen objektivnega pogleda. Moderna je v bistvu se ukvarjala z predvsem sodobnostjo, tudi slej izraz, in opazovanje okolja in aktivno, angažirano sodelovanje in opisovanje stanja. To je tudi, se mi zdel, da sem čutil. Pol med obima vojnama. Prva svetovna vojna
jaz proti svet, druga svetovna vojna, jaz proti jaz. Tako težko obdobje, kako je že, strah, razočaranje, bolečina. In pa postmodernizem. Postmodernizem je pa v bistvu bila ena od glavnih vrednot, je bila deelitizacija visoke kulture, kar pomeni, da se začne graditi od spodino zgor, bottom-up logika, ker si pomagamo. Ok, domača naloga. To, da relativiziramo čisto vse, nas je pripeljalo do tega, da propada naš svet. Opiši predloge in ideje post-razsvetljenstva in post-postmodernizma, da nam bomo zafukali svet. Ok, druga tema. Besedne vrste. Še vedno je slovenščina. Pri besednih vrstah sem izbral samostalnik, zato ker pomenuje vse pojme bitja in stvari. In glagol, ki pomenuje dejanja, dogajanja, obstajanja, zaznavanja. Pač glagol, no. In veznik, ki vse to povezuje. To je v bistvu sem rekel, da bo besedne vrste za primer samo zato, ker smo obsedeni z gledanjem na svet samo skozi lastno prizmo. In če sem recimo oblikovalec, tako kot kar sem, zato bom začel s sabo, rečeš, ok, svet je, vse je oblikovan, pač čisto vse je, in ta absoluten nazor, da vse je oblikovan, imam jaz samo še merila dobro, slabo, ampak tudi življenje, družba, to je vse oblikovan, lahko res abstrahiram. In isto, recimo, če gledamo skozi prizmo politike, vse je politika. Si političen si tudi, če ne glasuješ, političen si tudi, če ne narediš ničesar. V bistvu, vse je politika, skozi prizmo politike. In potem komunikacija, vse je komunikacija. Tudi če ne komuniciraš, ali ni odsotnost komunikacije, ravno komunikacija. Te scene, no, pač, da v bistvu vsi gledamo skozi prizme v svojih jezikov, ne, ki so nam bolj domači in se tudi izgradimo cel svet. Valjda tudi deluje ta jezik v cel svet, ampak so ostali jeziki, so nam pa tu jezik. Zato druga tema, oziroma drug predmet se začne že, je tuj jezik. Pri tem tujem jeziku bom eno anekdoto povedal. Jaz sem šel s punco, sva šla do njene sestre, ki ima fanta v Nemčiji in sem se zagovoril z njegovim bratom. Pogovarjala sva se v angleščini, tako da sva oba uporabljala tuj jezik. In imela so druge nazore, tako da smo imela še drug tuj jezik v igri. Zakaj to govorim? Pogovarjala so se o teh, ne vem, recimo bila je takrat aktualna Grčija, se je še vedno eno, ampak kako si predstavlja scenarij čez par let? A bi mi mogli zdaj razpasti spet na klasične državice in se ukvarjati vsak zase? Ali obstaja neka možnost, da se združi Evropa, seveda na dolgoročno, seveda tudi, da ratamo vsi zemljani, ne? Ne samo Slovenc, Evropejc, pa pol mogoče poslovneš prej kot zemljan. In sem ga vprašal, a bi on naredil United States of Europe, bi se strinil s tem, recimo, da bi bilo United States of Europe. Je rekel, ne. Lahko zgubim lastno kulturo in identiteto. Sem ga vprašal, če on vidi, recimo, sem dal pač beden primer Amerike, ki ima state, da bi po tej logiki bilo tudi, kaj jaz vem, bi imeli mi tudi nek Washington, mi bi imeli tudi nek New York, LA, Florida, mogoče celo kje Texas, ampak da bi bili mi tudi te state z pač nekimi skupnimi vrednotami, neko skupno ideologijo. Pa je rekel ne, ker volj je toliko kompromisov, da bi izgubil, res ustrajal na argumentu identitete, pa sem ga poprašil, ok, se kako pa gledaš na Nemčijo, ki ima pa
Ma pa recimo Berlin pa München, ki sta se čisto nasprotje. Rekel, ja, drugače, še vse en isti jezik govorimo, ne? Ampak se je pa strinil, da sva, je že razumel, da obstajajo tudi znotri države že neki stati. Pa sem pa rekel, sej tudi midva se zdaj pogovarjava sploh v angleščini, ne pogovarja se v lastnem jeziku, ne? Jaz meni še pa nemščina, sem že malo pozabil. In sem mu rekel, preden midva izgovoriva te besede, najprej, ki jih prevedo v angleščino, iz znajnega maternega jezika, pred maternim jezikom, preden midva sploh prevedeva še v lastni materni jezik, ki sploh ne znam opisati ta meta proces, rečemo, da tam med nama pa obstaja neko priredje. Ok, priprave na test. Na testu bomo imeli poslušanje in slušno razumevanje. To mislim, da je jasno, kaj s tem mislim. Branje in pisanje. Branje in pisanje pa čisto to, da bo treba res veliko brati, pa tudi pisati na bloge, mnenja, ne samo tisov. Ok, zdaj smo pa na matematiki. Bom začel kar z daljicami. Daljice AB, oziroma A je rojstvo, B je smrt, čeprav si želimo pol traka. Čist klasičen oris, ampak recimo daljice več in te daljice so manjše na te največji daljici, ki jo lahko seveda skrajšamo, kadarkoli hočemo. Dobro in zlo, recimo. In se vprašaš, kje je Miha na te daljici. Jaz upam, da sem tle, no? Pač, ampak rečemo, da sem tle. Zakaj pa sem tam, je pa, ker se recimo, ker so vzročno povezane, daljice med seboj tudi na eni strani nesebičnost, na drugi sebičnost. Kadarkoli sem bil tle, sem se toliko razdajal, da v bistvu sem že tudi zbolel. Kadarkoli sem bil tle, sem se vedno počutil sam v bistvu. Tako da sem nek balans mogel najdeti med sebičnostjo pa nesebičnostjo. Pa tle sem dal primer recimo nekih drugih stvari, ki so neodvisne od neke volje ali pa nekih lastnih scen, odločitev. Na eni strani izobilje, na drugi strani lakota. Sem dal lakoto, glih zato nisem, tudi če sem zdaj recimo lačen, se nam dal sem, ker bi bilo res nefer do držav, ki pa so v lakoti in sem dal nek globalen pogled na to. Potem pa vse te daljice, ki jih je še mnogo več kot kar tle, samo malo poenostavil, se pač giblješ na njih in jih nosiš cel življenje, pol se srečavaš z drugimi ljudmi, ker so, imajo eni sorodne vrednote, drugi ne, ampak z enimi se štekaš tle, ampak se popolnoma na drugih koncih, v drugih vrednotah. In pa je ta usklajevanje. Izbirati naraj bi ponudil izraz mimo bežnica, sanke, premica, pa ne moram. Tako da. Vektori. Ja. Vektori, to zdaj, imam spet eno anekdoto. Jaz sem dobil neko priznanje, ambasador Ledine, nekaj tazega je bilo. Zato, ker sem hodil na gimnazijo Ledina in so pol kulturni ambasador. Ja. Kulturni ambasador, zato, ker sem dobil neke dosežke na področju tega likovnega in so mi dali nagrado ambasador, kulturni ambasador Ledine. Bila je neka prireditev, bil sem s tem Juretom Henigmanom, kar carski igravc. Imela sva en kratek govor, pa roke, ajde, čao, thanks. In grem dam, teden kasnej, srečam profesorco matematike, ki me je imela 4 leta. In mi reče, ja, sem bila na tem, te podelitvi, svaka čast, ne bi si nikoli mislila. Ok, thanks. Ko mi je nekaj še par drugih stvari rekla, sem smislil, jaz majke mi toliko neumo, ne, tako. Ampak zato, ko smo govorili ves čas tuji jezik, ne, sploh se nismo nikoli pogovarjala
v bistvu, če v drugem kur matematiki se me poznala sam tam in tam sem bil pač en čefur, ker nisem liru in to je to. In je bilo, to mi je bilo ful smešno. Vektore dajem pač za primer, ker sem pol tudi imel, kaj že, matura, ja. In na maturi, ker sem se učil maturo, je bilo glih takrat tudi fuzbol prvenstvo, valjda. To je ful težko pol oboje delati. Tri tekme na dan, 90 včasih podaljški, kakšno spustiš, ne glih vse, pa istočasno teden mature. Bolano, res. In, ja, to sem se učil vse, ampak mi ni znesel za Vektorjo. Vektorjo sem pa videl, da, ok, drag, čas se izteka, bom jaz skipnil Vektorje. Se vse bom že naredil. In grem in dejansko, tako, ko vidim ta test pred sabo, izpolnim vse, štekam, tudi pa sem štir pisal Vektorje, pa vidim, sam rečem, ne, fuck it. In sem pisal štir, ker je ogromno dosežek za nekaj, ker sem imel 4 leta 2. Vektorje sem pol, ko sem prišel na akademijo, pa spoznal še v vlogi funkcije, ki mi je bila pa ljuba, koristna. Zakaj sem v bistvu sploh sem jih lotil? Zato, ker nisem hotel zgubljati informacij v pikslih, ampak sem hotel imeti nek matematičen zapis, zato da v primeru menjave novih medijev, kakor se zdaj dogaja, ko dobiš retino, pa vse rata sam še mejhan, ali pa ko dobiš neke visoko resolucije, ali pa še boljši tiski, ali pa nekaj hočeš res povečati v nedogled, pač ni teh scen, ampak je Vektor in mi je ratel, zdelam Vektor jih zdaj zadnjih 10 let, no. Čeprav sem jih v bistvu na maturi pa spustil. Vektori so pa tudi smer, kjer se pač recimo, če smo vrnili nazaj na daljice, ne, v kjero smer, ne, jaz zdaj tudi želim se predstavljati. Ne. Ni samo kje sem zaradi posledic, ampak tudi kam želim iti. Perioda, to je malo random. To mi je šlo na kurac že od osnovne. Res, kako je lahko 10 deljeno s 3, 3,3 v neskončno in 3,3 v neskončno, ker 3 je 9,9. Ja, in to je pol to, ali kaj? To meni ni bilo nikoli jasno. Že osnovni, pa po mojem nisem edini. In pol grem pred, ne vem, par min, ne vem, koliko cajte nazaj, grem gledati, to je matematični dokaz, zakaj to je res. Zdaj čist na hiter, če je to x, rečemo, da je, nič celo 9 periodo, pa pomnožimo z 10, valjda je to je vse logično, če 10, rečemo, da ta del razbijemo na 9 plus, ta del, ne, in ta del je v bistvu to, ne, in damo ga valjda v x, zdaj kar nekaj matematiko razlagam, to se nisem vse razgledal, in pol, to fuknemo sam in 9x in evo, x je 1 in x je nič 9. Wow, še vedno stupid. Mislim, jaz sem pol začel razmišljati, a je to sem pol ilustriral, da nič cela 9 s periodo je to, pa 1 je to. Oboje je celota, sam ta torta še ni razrezana, ta je pa že razrezana. In v bistvu sem pol pomislil, da to je skoraj še nikoli zajca jel, to pa je zajca, ali kaj. Ne vem, se v bistvu ful ni več od tega, to je samo ilustracija tega, ki sem pač malo razmišljal. No. Smo že pri fiski. Fiska pa, to pa šteku nisem. Ono sem saj šteku, pa se mi ni dal tles, to pa whatever, res. In v fiski me v bistvu, tam sem jaz risal pa razmišljal te scene, ki jih zdaj predavam, ne čist dobesedno, ampak neke flashe sem imel v life, v raj, kukar poslušal fisko. In motel me je to, mislim, motel, da je to neki postracionalizacija, ampak to, da je vse tako, pač, če jaz to spustim, bo to, in če jaz to naredim, bo to. In v bistvu je ful zakonov še po svetu, ki vplivajo in kje sem že jaz v tem, imam sploh svobodno voljo, metasti, ne. In pol sem, pa ko je prišla kvantna fiska, se nismo nikoli imali, ampak pa ko je prišla v mainstream, sem s tem mislil. Takrat je pa pol meni ratel zanimiv, ko se je pojavil ta possibility, oziroma te možnosti, pa ta nepredvidljivost. Ne moram reči, da sem imel ful na hard spremljivost, sploh daleč tega. Sam, tist, kar pa sem, mi je bilo pa res zanimivo. No. In bi en, zdaj si vzel
5-minuten video, no, ker da nam jaz, tako kot sem on račun, je bilo lahko predstaviti, kvantno fiziko ne moram gledati zdaj na isti način in tle je že pač toliko dobro predstavljam, da če si lahko sam pogledamo ta video, zato ker se navezuje na neke nadaljne misli. Of all quantum weirdness, the infamous double slit experiment. To understand this experiment, we first need to see how particles, or little balls of matter, act. If we randomly shoot a small object, say a marble, at the screen, we see a pattern on the back wall where they went through the slit and hit. Now, if we add a second slit, we would expect to see a second band duplicated to the right. Now, let's look at waves. The waves hit the slit and radiate out, striking the back wall with the most intensity directly in line with the slit. The line of brightness on the back screen shows that intensity. This is similar to the line the marbles make. But when we add the second slit, something different happens. If the top of one wave meets the bottom of another wave, they cancel each other out. So now there is an interference pattern on the back wall. Places where the two tops meet are the highest intensity, the bright lines, and where they cancel, there is nothing. So, when we throw things, that is matter, through two slits, we get this, two bands of hits. And with waves, we get an interference pattern of many bands. Good so far. Now, let's go quantum. An electron is a tiny, tiny bit of matter. Like a tiny marble. Let's fire a stream through one slit. It behaves just like the marble, a single band. So, if we shoot these tiny bits through two slits, we should get, like the marbles, two bands. What? An interference pattern. We fired electrons, tiny bits of matter through. But we get a pattern like waves, not like little marbles. How? How could pieces of matter create an interference pattern like a wave? It doesn't make sense. But physicists are clever. They thought, maybe those little balls are bouncing off each other and creating that pattern. So they decide to shoot electrons through one at a time. There is no way they could interfere with each other. But after an hour of this, the same interference pattern is seen to emerge. The conclusion is inescapable. The single electron leaves as a particle, becomes a wave of potentials, goes through both slits, and interferes with itself to hit the wall like a particle. But mathematically, it's even stranger. It goes through both slits, and it goes through neither. And it goes through just one, and it goes through just the other. All of these possibilities are in superposition with each other. But physicists were completely baffled by this. So they decided to peek and see which slit it actually goes through. They put a measuring device by one slit to see which one it went through and let it fly. But the quantum world is far more mysterious than they could have imagined. When they observed, the electron went back to behaving like a little marble. It produced a pattern of two bands, not an interference pattern of many. The very act of measuring or observing which slit it went through meant it only went through one, not both. The electron decided to act differently, as though it was aware it was being watched. And it was here that physicists stepped forever into the strange, never world of quantum events.
is matter? Marbles or waves? And waves of what? And what does an observer have to do with any of this? The observer collapsed the wave function simply by observing. Ja, upam, da kdo ni to že videl, če pa je sorry ali kaj. To je samo za krajšo pojasnitev, čist kaj je drugač v kvantni fiziki. In ta opazovalec je bil meni res, res zanimiva stvar. No. Predvsem zato, ker sem se vprašal, kaj se zgodi pol z nami, če nas opazujejo. In če imamo povsod nadzor. Kako se mi vedemo? Kako smo, a smo še vedno wave of potential, ali ratamo samo še delci? In kaj se zgodi, če namesto, da nas drugi opazujejo, kaj če sami damo sebe na plan, da se skozi nas opazuje? Kaj se z nami zgodi, če smo konstantno v bistvu snemani, fotkani, Facebookani, tegani. Kakšno sliko v bistvu pol mečemo? A mečemo to, kar bi lahko bili, ali mečemo to, kar si sam želimo, da nas ljudje vidijo v tej sliki? In potem sem še malo skelu iz kvantne fizike v vesolje. Kaj se zgodi, če imamo mi velikega opazovalca? In v bistvu religija ima že ful odgovorov. To bomo naslednjič imali, potencijalno energijo, sile pa moč. Športna vzgoja. Športna vzgoja oziroma fuzbal, to sem jaz. Igram ga že od osnovne šole, mogoče smo že daj v vrtcu kaj brcali tudi. To je, mislim, 32, koliko je to pol, 25 let. 25 let, to je ful dolg. To je ful dolg, ampak Kar sem se v fuzbolu naučil je, da igraš s tem poljem randomnessa in imaš občutek indeterminizma. Kljub temu, da vsi pričakujejo tvojo naslednjo potezo, se nekako vedno zmuzneš. Ali pa tudi ne, ali se pa nekdo drug, v bistvu je konstantni ta občutek svobode, da se da, čeprav je zelo jasna pravila so in kul mi je tudi to, da sem igral z toliko različnimi ljudmi, res toliko različnimi ljudmi, ki po mojem nikjer druge ne bi. Če bi se na kavah tako spoznavali, no way. Ampak na fuzbolu pa kar dobiš eno ekipo, ki ponovat se zmemo tako, pride nas 10, torej 5-5, ok, cool. Kdo bo skupaj definira barva dresa, kar je sploh ni žreb ali pa neke preference, ali pa igram že 100 let z njimi. Ampak je ta random, zato da je pestro vedno. In pa je tvoja ekipa. Ne moreš ti, moj friend, ti drugi, dobro, bom bo spustil. Ne obstaja tega. Se zelo jasen fokus je, treba je zmagati, pa treba je obraniti, kar se le da. In jaz hodim na fuzbal zdaj že, kak 10 let po srednji, no. Smo začeli pol, ker smo na srednji nismo nehali igrati, smo pol začeli se še dobivati in v eni telovadnici, ki jo letno najemamo in skupaj igramo in ekipa se je čist malo spremenila, ampak obstaja istih 10 ljudi bolj kot ne. To je ful dobro, folk je toliko drugačen, sami tuji jeziki in res, no, taka presečišča, ki imaš pa lahko s temi ljudmi, pa ko gojiš drug tip prijateljstva, to ti ne more nikoli stroka dati, no. Okay. Biologija, spoznavanje živali, zdaj bom šel ful na hiter skos, čist zaradi uvidevnosti, kravice, pujski, pa piščanci. Ok, upam, da nisem koga prizadel, mogoče so pa lahko se tudi zamislil, ali kaj. Jaz sem nehal jesti meso ene par let nazaj. Mislim, da poteka tretje leto.
Pa je isto, tako kot pri matematiki, rataš, malo rataš, ne glih čefurno, ampak vegetarijanc. They call me vegetarijanc. V bistvu sam ne jem mesa, no, zdaj lahko sem s tem se kar stigmatiziran, pa največ fora je, da ljudje takrat dobijo občutek, da kompliciraš. Čeprav je manj, kakor prej. Se ni, ne vem, ful ljudem zakompliciraš življenje. Shit, se res, ti ne ješ psa. Dobar, bomo že neki, ne. To mi je, to je smešno. Večinoma pol pristaneš na, mislim, se ne, večinoma se znajdeš. No, ampak v teh narodnih situacijah imaš pol pohan sir ali pa ostanke solate. Ne moram pa reči, da se počutim, da sem se na hard odrekel zdaj nečemu. So v meni še vedno čist legitimno diši, tako, ker sem ga jedel res ful dolg časa. In spok se ne moram pogovarjati, ali pogrešaš, ali pa... Pač, valjda, se diši. Da je malo grotesken, jaz grem staviti, da če bi tam na žaru vrtel enega človeka, pa če ne bi to valjda vedel, da ne bi to vedel. Bi jaz, hudo, spet neki kurjo. Polka bi valjda zvedel, da bi človek, bi psorednosti kozlov, sam pred tem je pa pač von, I guess, da se ne more biti kaj drugače, se pač diši, ali kaj. Spoznavanje narave, pač to delamo svetu, ali kaj. Jaz sem ful narodnih situacij skozi v trgovini, kjer prinesem svojo vrečo, ampak kada bi me zabalo v glavo, mi jo na avtopilot strga pa fukne. Pa spoh, jaz sem ta vrečka v tem dnevu, to ni, spoh ni velike spremembe, ampak ta avtopilot nas bo sfukil, če namo mi zakonov spremenili. Zdaj, ker komu se pa da še v resnici res razmišljati v daily job, da bo, a ja se res, pardon, gospod, vi ste un brez vrečke, ali pa, mislim, to je nemogoče, da to si samo snob, ki si ko frajer, jaz pa tega ne počnem. Tudi ta odnos ti gre polno na živce, zato, ko obstaja samo nek oris tvojih vrednot, sploh ne obstaja neka večja sprememba in to gre meni ful na kurec. To je recimo z zrakom, kar se dogaja na Kitajskem, zdaj sta Žiga Aljaš pa Matjaž Tančič, zdaj tam neki čas, Tančič že kar živi, no, Aljaš je šel za neki cajta, in se omaknejo not v bajto, kaj je tak smog, omaknejo se. Pač, tako, en vihar gre, cool, gremo not. Čak. Mi pa gledamo to, Kitajci, kaj se grejo. Kukor da se nas to nikoli ne dotakne, zato, ker oni drugače živijo, oni so tam, to ni naš problem. Zgodovina odpade, namest tega bo predmet prihodnost, sam bo jutri. Likovna vzgoja. Zek kru, jaz sem z njimi od 2001, skupaj smo začeli z grafiti, pa pol malo street artom, potem smo šli malo v nek čist oglaševalske kampanje, to smo za Trnfest delali. To smo delali eksterjer zunanjo, eksterjer, to je izbešalnikov. Potem smo šli pa še malo v razstave, kjer smo se počutili najbolj doma, zato ker nikoli v vlogi naročnikov nismo glih dobro počutili, smo vedno hoteli biti to neodvisnost nadaljevati, nismo se hoteli sam pridružiti ekonomiji pa reči, ok, zdaj smo mi frajeri, evo nas, zdaj smo pa mi vse jobe pobrali, pa je, pičimo. In smo rekli, fuck it, studio namo nikoli. Ampak če namo studio nikoli, kli zaradi tega, da nas ne potepta ta samo trend, smo pa delali stvari, ki sam nam sedejo. In to je na koncu bilo v bistvu bolj kane razstave ali pa neki naši produkti. To je recimo iz razstave, smo imeli v zaklonišču 2012. Ta stol recimo deluje šele, ko se vsedeš not.
ta puščica ne veš točno, kjero smer kaže. Dela neke objekte. To je buržva odpirač. To je kača, sem nereprezentativno fotko, ampak kača, ki je na obeh straneh odsekana, tako da ne veš, kje je rep, pa kje je glava. Neka referenca iz otroštva, iz igrača, to je manneken, tak, ena-ena. Space Jesus. Krem šnite iz granitnih kock. Temačni duhovnik. To smo dali en gumb, noc smo namontirali, pusti jih živeti. To je smešen, ker če pritisneš, jih pustiš živeti. To bi mogel folk točiti. To bi bilo sam razstavni eksponat. Več, folk mem. To je bil hologram, to je ful boljš, kot tle zgleda. To je lebdel dejansko, mislim, imeli smo občutek, da lebdi zdaj, ker je bila hologram na steklu, ful zanimiva tehnika. In to je, nekoč je bil drevo in ptič, ima še vedno občutek, da je gor. Kaktus iz žebličkov, pa je naša zadnja razstava, ki smo imeli v poligonu, gore, iz papirja. To smo mi, to sem jaz kao. To je moj brat, Žiga, Juri, Mare, Pero, Tibor, pa Aleš. V bistvu od 2001, Tibor je zdaj v Švici, Aleš na Kitajskem, Lodič je šel glih v Ameriko, mislim, da v New York. Pa smo postane še mi. Ampak se počutimo, kaj da bi bili bratje, no. To je moj ta prav brat, on je midva sva skrbjo povezana. Tle smo pa, ustali smo pa miselno. In mi smo se res dobro vzgojili, no. En drugega iskreno smo zabavili v glavo, zato da si dobil to trdo šolo, ta tough love, da ni bilo dovolj, da sam malo prčkaš ali pa da se malo igraš, pa da zato, ker imaš potuho ekipe, lahko vse gre skozi. Kul šola. Pop-up dom smo imeli, ne vem, mogoče ste zasledili, bom čisto na kratko razložil. Mi smo imeli to par let nazaj otvoritev v eni bajci sred centra, kjer smo jo čisto prenovili in prebelali in spraznili vse ven in dali noter samo izdelke mlajše generacije. Bil je poziv, prijavljali se, mislim, da malo več kot 100 dizajnerjev. In vse, kar je tle, vse to, slike, luči, stoli, artworki, to je hidroponika, to je vse delo mlajše generacije. Kauč, to so še ta iz naše razstave, vsa vsebina na teh policah, stol. To je tudi prodajno bilo, to je luč od Tilna, tful dobro izdelek. Zdaj šel, zdaj končno po vsem tem času tudi prodaja. Je šel all in. Spalnica, tudi posla je narejena. In potem naslednji let smo pa to predstavili v Tobačno. Razširili zgodbo seveda še z dogodki, predavanji in v bistvu kar pomembnimi debatami, kam naprej kot generacija, ki je obstajal nek tak potencial, da se lahko, nek optimizem je bil v zraku, da lahko skupaj tudi kaj delamo. In tudi se mi zdi, da je potem vplivali na okolje. Ljudje so pa začeli nadaljevati z vsak svojo zgodbo, valjda, ampak rečemo, da smo opozorili nase. Takole izgleda še izdelki. Potem se je pa pop-up dom spremenil v poligon, kreativni center. To je zdaj slika en mesec nazaj. Ker se pa nadaljuje ta miselnost, in je predavanje in omogoča se tej generaciji, da kljub temu, da je na svojem se lahko počuti ne samo v tej zgodbi. Predavanja. Ok, so pa ljudje, oziroma ljudje d.o.o. Zdaj moram pa dati play, zato ker ni interaktivnosti. To je naš način dela. Če jaz vlečem sebe,
tlele, vidite, s kom sodelujem, to so ljudje, ki so vsi v neki relaciji z menoj, in obstaja pa neka hierarhična struktura. Jaz sodelujem z ljudmi, katerimi sem na projektu, projekti so tole in ta projekt povezuje nas. Zdaj, če izberem, kje je zdaj? Aha, projekt, se vidi, s kom ga mava. To je čist oris sam našega dela. To je naredil Emil, on je tudi en od soustanoviteljev ljudje, tudi na njegovo diplomsko delo pol, celostna podoba. In ljudje DO je pa pač se, tist, kar je Zek rekel, da se noče iti, je ljudje DO rekel, ja, mi pa se gremo to. Mi pa bomo studio, mi pa bomo naše storitve prodali za denar, pa probali iskati nek standard vizualni ali pa strateško dobro naravnan. To je tudi naše daljše ime je strategija oblikovanja in komunikacije. Samo da to kliknem. To je recimo primer tega, kako je, če dela ne vem, več 10 avtorjev, kjer pač rečeš, ok, tle bo logo, pa dej, napis je to, pa datum je tle, zelo slabo se vidi, piksli pa to. Ampak to so recimo dela v sodelovanju z fulimi avtorji, res, ki so imeli možnost ustvarjati. Ni bil pol samo en tak, tak globalen vidik, ene celostne podobe, ki se malo premetava gor dol, ampak v resnici nikoli ne komunicira, sploh pri glasbi, ker so subkulture tok razbite pa tok samostojne, da se ne bi nikoli počutile v enem jeziku, sploh če jih primerjaš še, a niso imeli oni tudi isto, samo drugo barvo. Tle glih to avtorstvo prišlo do tega, da je tudi tako, kakor je glasba razigran. To sva delala z Matijo Medvedom, za Goopti. Smo štrihnali še pol gume na to barvo. Recimo, da je bil brief, da povemo, da je iz Ljubljane do Benetk 14 evrov, pa da nam to napisali, iz Ljubljane do Benetk 14 evrov. Smo pa rekli, da imamo tako, kakor folk išče, pa reči to. Tlede smo pa našteli, recimo smo pazili, da je udobna vožnja, in našteli vse potencialne, kaj so customer segment, potencialni kupci, so noter in vsi lahko uživajo v tej vožnji do letališča, voda, oris neke storitve. To je bilo čist nek responsive design, to sem pozabil, ko se sreče slovensk, za sinhro. To smo delali za Jeffreya, je bilo interaktivni butler, kjer si poklical natakarja ali pa naročil sam. In se naročil, se je pojavil interfejs, rekel, kava oziroma hrana, neki naroči. In se je s tem povečal recimo obrat, ki se je prihranil na takarjih. To je za Gizmo, Žiga Krampršek, kar uspešen modelček. On je odprl še v BTC-ju svojo štacuno. Celostna podoba, pa njegov page je bil v sodelovanju seveda z njim in tem oziru tudi on bil ta del ljudje koncepta. Je bil tudi eden od zanimivosti je bilo, da si prišel v trgovino, kjer si tle nekje iPad, ne vem zdaj točno kje je, ampak si vzel iPad, se ga usedil sem, pa pogledal stvari, ki te zanimajo, ker si imel katalog, pritisnil tist, ki te je zanimal in ti je oseba, ki mojo tlele javil, čez digitalno modele telefonu ne reče, ampak recimo, da pač vsem izbiraš med toliko pestro ponudbo, da ne znaš opisati, pa da mu ne rečeš tole, ampak sam odklukaš, kaj bi rad, da se pogleda. In tist seznam se njemu izpiše, ta oseba gre pač zadi pogledati, zbere, reče, se to misli. In v bistvu da pol en tak lounge občutek tudi same trgovine, kjer ni vse utesnjen, pa se sprehajaš med izdelki. Cool koncept. Flaviar.
Flavijar so šli danes jutri v San Francisco za 3 mesece. Spet v bistvu. To je pa narejen, isto bila aplikacija, celostna podoba. Pa vzeli so kar močen del ekipe, se je pridružila zdaj Flavijarju, tako da ta princip ljudje DO tudi se seveda podari startupom ali pa podjetjem močne ekipe, s tem, da je pol ljudje DO v konstantnem iskanju novih ekip, kar pomeni, da se tudi poteka neke vrste izobraževanje v konstantni open calli. Tehnični pouk, crowdfunding, to najbrž vsi poznate, množično financiranje prek spleta, po vsej verjetnosti. Mi smo pomagali v kolektivu ljudje in še razširjena verzija Poligona z Muzgardu, Onduju, Flyclaju, Zenegu in še, to sploh ni bilo na Kickstarteru, reši RS, zvrt več kot 1 milijon evrov sredstev, da lahko začnejo svoj posel. In vsi so seveda naleteli na probleme, ampak vsi poslujejo še zdaj. Izbirni predmet, kaj pa znotraj tehničnega pouka, pa Zenek, ki je kikl, ki je ne najdem ga. Ajvo te, to smo skup delali. Gašper. Gašper pride do ljudje DOO, AK pride pač do mene, ki smo skup delali, tudi v bistvu pop-up dom, full model, reče, da ima nek, da je naročen, da ima neko naročeno storitev, da mora narediti masažno napravo za nekega podjetnika. In to masažno napravo ima še neke, mislim, da je imel magnete not in je v obliki miške. In pol mi se sestavimo ekipo, kikali tako izraven, preverjamo situacijo, kjer ugotovimo tudi, da se to pa sploh ne gre na Kickstarter, ne moreš ti kar nekaj klejmat, da je zdravilnih učinkov. Ne? Sorry, sam to ne more iti na Kickstarter. V samem procesu tega pač ugotavljanja, preden smo to tudi preverili, se je pač itak bilo veliko brainstorminga. In vmes je pač bila ideja, kaj pa če mi odstranimo te magnete, a bi lahko pol bilo ta oblika miške, še vedno neka masažna naprava. Pa Gašper reče, pa si nor, to sem jaz obliko naredil zaradi vsebine not. Ne samo zaradi fore, da je to miška, ampak zato, da grejo tudi noter vse te stvari. Če bi jaz naredil masažno napravo, bi se čist drugače lotil. Ok, ja, kako pa vi se lotil, pa pride čez en teden z jajcem. Ok, ta jajc, takrat je pač bil jajc, ki se pač čist normalno, ni se še zibil. Pa reče, ok, cool, ga mi tam šlatamo, ok, cool. Se to, se je fora sam, come on model, kaj imamo zdaj s tem? Ne moramo mi reči, lej, zdaj se pa lahko takole masiraš, tari. To je pa čist hodo. Pa rekel, sam se lahko, mislim, se vem, da je brez veze, sam se lahko, mislim, lej, to konico, to je čist cool, šlataš les, pa se nekaj ima, ta, pa tudi izhajaš čist hude oblike v bistvu, ne, in ves taj, ko se pogovarjamo, skozi ga ima eno rok, pa skozi šlatamo, pa skozi potujem, pa nočemo čist uvršiti. Kaj bi lahko mi sploh skomunicirali s tem? Pa smo rekli si, ja, ok. Glede na to, da skoš šlatamo, pa da je lahko tudi na neke vrste stress reliever. To bi lahko šlo, ja. Stress reliever bi lahko bil, ja. A imamo lahko še kaj drugega. Bo recimo kitajske kugle. Kaj je to sploh? To so 2 kugli, sam folk nekaj vrti, a ja, valjda, sorry, nisem vedel, da so kitajske kugle. Smo rekli, mi bi lahko tudi neko dodano vrednost iskali v eni zelo specifični lastnosti. In, a bi se dal ta jajc recimo obtežiti, ali pa da bi se zibil, ali pa kaj tacega. In Gašper to way ahead of us že priprav. Se ta jajc zibe na mizi in isto poteka, kaj prej. Pač hudo, gremo se malo več pogovarjati, gremo zdaj s tem jajcem, kaj lahko zdaj s tem, in ga skozi prcamo in se skozi pogovarjamo. Pa je veliko zanimiv, pač kup temu, da
pač fucking lesen jajc. In rečemo, ok, a imamo mi zdaj izbrano recimo kategorijo, da je to spade v nek namizni totem, rečemo, moče stress reliever, mogoče nekaj ful v ozadju lahko še kamo masiraš. A je to to? Koliko pa stane, to je džabe. Jo, to je hudo. To pomeni, da imamo mi zdaj ravno kar zelo dober sestavljen poslovni načrt, pa gremo na Kickstarter. Gremo. Rečemo naši skupnosti, pa ljudje D.O. so fotkali, Miha Možina je čist hud video, pa Gašpar, ne, Gašpar je itak, če ne bil Gašpar, bolj mi sploh ne bi mogli imeti brenda za enek, zatega, ker on je pač podoholjena oseba, tle ni bilo nič bullshita. Skozi smo pazili, da se držimo iskrenega, pač lesen jajce, ni več model, to je to, lesen jajce, zible se in hudo je, ko se vrne nazaj, ma srt napil, ne znaš ga opisati, razumeš pa, v katero kategorijo gre in tudi glede na dosegljivo ceno, ste Američani bolj, kot ne naši. In so tudi bili. Mi smo dobili za zastavljen 2200 cilj, smo dobili 111 jurjev. Zdaj bom pa, malo razkril strategijo, katero se je tudi Jan zelo dobro spomnil. Nizko zastavljen cilj. Nizko zastavljen cilj si lahko prvošeš, če te kampanja ne stane več jurjev valjda. Tle smo bili pač na nek način partnerji v tem in smo si upali. Bil je tudi malenkost eksperiment. Full fucking poceni izdelek. To je bilo največje vprašanje, bilo, kako je lahko se vam sploh splača delati to. Nizko zastavljen cilj pa te ful hitler naredi zmagovalca. Mi smo bili, ne vem, čez dva dni, meni se zdi že, v cajtangih, že dosegli cilj. Valjda. Pač že dosegli cilj, ja. In pol si zmagovalc. Nobody cares anything else, v bistvu. Sam zmagovalci, hodo. In smo padli v bazen zmagovalcev, ki je pa na radarju išče ostale zmagovalce. Zakaj? Zato, da se cross-promotam. Ker pač vsak v svojemu update-u reče, ej, temu delim, ima so zadnji dan tle, čekam te še njih. Drugače pa itak, mi seveda nismo samo tega delali, ampak smo povedali naše stvari, kaj smo naleteli na produkcijo, kaj smo še raziskovali, vključili smo še neke nove ideje, ampak vmes možnost za EPP. In ko smo objavljali tako zelo ne usiljivo, vsake toliko časa, kakšne ljudi, so nam eni večji playeri, ki so zaključevali, ne, smo imeli nek recipročen odnos, mi vas objavimo, vi pa nas, deal, alright, objavimo mi njih, oni nas, no in se osuje cash. In je bilo, pol naenkrat nimaš tam 2 jure, ampak imaš 4, 6, 7, 12, 30. In potem pa kar naenkrat ti ta player, ki tef ljudje govorijo, ej, a vem, se malo ni cross promotal. Ful smešna igra, res. Ampak ni to neki, da bi zdaj toplo vodo odkrivil, to se, pač ta community se to gre, zato ker oni imajo 30 dni, steka se in čas, desperate, kar koli gre, gre. Don't overthink. In pol smo dosegli. Zdaj, za domačo nalogo, valjda, če poznate koga, ki bi šel na Kickstarter, mi s tem zenegom nismo odprli vrata konzumerizmu. To bi ful rad podaril. Če ne bi Gašpar bil tako oseba, ki je, če ne bi bili mi v pravem času, v pravem trenutku, no v bistvu pa izkoristili ta naš znanje marketinga in če ne bi skupno seveda to zelo dobro podprla, ta recept, don't worry, ne boste prodali zdaj kock, pa bo šlo. Folk voha bullshit in ljudje, ki pridejo k nam, rečejo, mi imamo eno čist nore, da jo. Pa povejo bedarijo, pa ga zasačeš, pa mu rečeš, a ni to malo brez veze? Pa reče, sej folk je neumen, sej ste zenek tudi prodali.
ajde, pač ne sodelujemo s pizdi, pač ne da se nam, nimamo mi cajta za bullshit. In če poznate koga, ki bi šel na Kickstarter, ena od najpomembnejših stvari je produkt, valjda, no? Se to se gremo. Nam je mogoče bilo fajn par hipotez sfurati pa marketing, sam to je zato, ker smo verjeli, to je zato, ker ekipa verjela, to je zato, ker Gašpar ni karen, pa ta jajc ni bil, gremo na tegan folk, ta jajc je bil, mislim, kukarkol je smešen, pač ful je zabavna igrača, no? Tako da produkt, domača naloga, delati na produktu, ne delati na marketingu, pa se pogovarjati, kaj bomo pol z, ko že, ko bomo 100 čukov zaslužili, pa bomo imeli pa stretch goal na 250 čukov. Hodo. Ok, zdaj smo pa že pri računalništvu in to je tudi zadnji predmet. Računalništvo je pa naloga ustvari brezplačno spletno trgovino. Ne dela. To smo mi dva s Srđanom, ki smo bila zdaj na MOS-u, ta celski sejem. In to je tudi najin produkt, je ta v bistvu spletna stran, ki si jo lahko sam narediš in lahko prodajaš, kukar zenek prodaja, kjer samo pritiskaš na jajca in se ti tle košarca pojav. Kar je carsko pri tem je, da se ti znotraj konteksta vedno pojav, tako da v bistvu nimaš ti nikoli tega nekega notificationa kot košarice, ampak se ti košarica sam dol gr, skozi v kontekstu prikazuje, kjer tudi urejaš, pa rečeš, ne, tega ne bom, tega bom šenga, ker je tudi spletna stran narejena tako, da se začne z logotom, korektivitem, dodanimi vrednostni video, slike in pridemo do produkta. Nikoli ne zapustimo spletne strani, cel cajt je linearen nagovor, kjer pač prepričuje se, po vsej vrednosti na spletno stran nisem prišel, ker sem se zatipkal, ampak se prepričuje v nakup in ta nakup je najbolj simple ever možen. Klikneš, se ti dodaja tlele, daš tlele gumb checkout, se ti pojavi še znotraj spletne strani in zaključiš nakup, ker uporabljamo Stripe. Zdaj, mi dva smo pa naredila startup iz tega, so dala tudi na sejmu to odprto možnost prijav. So dobila 50 uporabnikov, ki zdaj testirajo in dajo produkte in v bistvu naj produkt se imenuje Fetcel. Ta Shark postani Shark. In zdaj pa najboljš, da če dela net, upam, da dela, če ne, to je recimo, aha, to je dejansko stanje iz dashboarda od Zenega, on prodaja z našim urodjem na page-u, to so njegove produkti, toliko naročil, toliko prodajnih. Imamo pa možnost tudi, zdaj, a dela, yes, evo. To so uncharged naročila, kar pomeni, da če bi jaz bil, če bi testiral ali pa če bi hotel imeti svojo kampanjo, recimo temu Kickstarter, dam, naredim spletno stran, kam pokazujem tudi kako, rečem, zbiram 100 naročil, če dobim 100 naročil, se mi splača delati ta domače varjeno pivo. Drugače, če ne dobim 100 naročil, nikoli nisem charge-u, v bistvu sam dan tle cancel, tistim 60-im, 100 sem jih rabil, jebi ga, in sam skancelam to prodajo. Zdaj, produkti, ki se jih dodaja tle, to so njegove produkti, takole se ureja trgovino, s tem, da je on še seveda CSS-ju, tle se dodaja, se da sam gumb noter, se da heading, tekst, slika, video ali pa quote, heading si vidite je tako tole, tle so neke slike noter, tle se sam not paste na video, se naredi in na koncu save-a in page je pol takole, ne. Zdaj pa gremo narediti nov produkt, pa ga bom naredil kar za Žakla. Čaki, sva rekla, ti imaš ta surf cruiser, pa bom naredil v manj kot minuti na jo spletno stran. 120, rečemo, da je 120. Zdaj sem dal njegovo sliko not, tle bi imam lahko še shipping, logiko, create produkt. Evo, produkt je narejen, to je zdaj še niti minuta. Zdaj imamo store, dajmo to, kaj smo rekli, surf cruiser.
Ključem ga, pišem surfi. Safe, view store, and one page. In ga lahko kupim. In takole se ga kup, tle se da email, tle se da naslov, da payment info, se samo obrne, poda še kartico in je konc. To je v manjka minuti. Zdaj pa še druga fora, pod embed, lahko damo še create embed, rečemo mu surf, create embed, evo, tale link, lahko zdaj le žakelj fukne na svoj page, tako kaj je naredil naš kolega Tilan, s tisto lučjo, če se spomnite, mora refreshu page, zato ker čisto zaradi, kaj je lepo prikazan video. To je Tilanova luč, ki je vzajal tudi trž čez splet in je dal samo embed na svoj obstoječ Cargo Collective, ali ni WordPress, Cargo Collective, je dal sam embed in to je ta naš embed. Check out, to je to. To je bolj kaj ne to. Ok, zdaj pa podaljšeno bivanje, če so kakšne vprašanja, ali pa zaključimo. Hvala. Ja, super. Vprašanje bojo, če ne bojo, jih bom jaz začel, jih bom jaz začel, jih boš ti začel, bom jaz začel, ok. Ker imam power, veš, pa mikrofon. A vsi, ki bote imeli vprašanje, mikrofon je nujen, ker to se snema in pol se ne sliši, če ni tako. Še kaj me zanima, kdaj lahko pričakujemo kakšen reunion in razstavo kakšno novo od Zekovcev? Imate kaj v planu, ali je to zdaj, vsi se ste malo razstepli po svetu, pa tako, ali to bo spet kakšna ta dobra zadeva? Mogoče v malo večjem scale-u, tako kaj je bila 2.11 ali 2.12, tis kaj je bila. Ja. Mi nismo pozabili na to, itak da ne. Pa skos na Srbijo prsti, sam uleteti, sam zaradi tega, da se malo pofočkaš, pa malo egotripaš, je bilo nam, je ratel nam malo nedoraslo že. In smo v konstantnem stiku, skos. Imamo te skupne kanale na Slacku, pa na Facebooku, pa te bedarje. Se skozi smo na vezi in tudi naš način razmišljanja je izražen čez komunikacijo. Imamo tudi ideje za naprej, kaj bi lahko bilo, ali pa kaj bi lahko poleg razstave tudi se šli, recimo produktno oblikovanje. In naš naslednji korak je izdelava spletne strani, ker bomo tudi vključili takole izdelke z tem orodjem. Zelo dobro dokumentirano našo zgodovino ustvarjanja in bo to recimo naš ta malo večji projekt kot naslednji projekt. In upam, da nas to pol malo spod vode, da ali smo zaključili spletno stranjo, ravno kar smo pač rekli, da je to konc ali ne, ampak v bistvu kot posamezniki, imamo ful različne polje oblikovanja, ustvarjanja. Jaz imam jutri eno sceno v Metliki, ki bi jo lahko tudi čez dolg kategorijo zek. Ne vem, pogovarjamo se skozi, sam nočemo biti na silo. No. Naslednji. Zdravo, mene pa samo zanima, kak je bo poslovni model za to? Poslovni model je, da dokler ne prodajaš, je zaston. Ko pa začneš prodajati, ti pa mi vzamemo 5% plus 30 centov. Od tega 2,9 oziroma skor 3 plus 30 centov narekuje ta naš payment processor, Stripe. Naš poslovni načrt je pa 2%. Tako da skupaj smo partneri. Če ti fulor prodajaš, imamo mi nekaj od tega, drugače pa jebi ga. Ja, to je boljše kot pa mesečni model. Ne, ni mesečne naročine. Ja, tako da se lahko fully igrate. Pa sam sign-up je potreben, pa je že lahko ustvarite produkt. Kaj je naslednji teritorij, na katerega se bo Miha kot ustvarjalec podal? Je mogoče kaj že v planu ali? O, ne vem. Vse je tako sprot, a ni? Se malo odzivaš na okolje. Stvar, ali si v industriji, itak bojiš, da te bo net itak nekega dne čist zgazil in da, ni, da boš en star model, ki ne štekaš več. Pa sam še ostane ta polje ustvarjanja, kjer si pa lahko tudi hitro znajdeš v enem stilu, ne, in znotraj tega stila
v bistvu nevede monetiziraš svoje ponavljanje in tudi tam moraš imeti neko distanco, kar je pa tudi v bistvu sam moraš biti skos napreži pa prisoten, se mi zdi. Rokice? Nič ne vidim. Dajmo, no, malo, karkoli. Ne? Kakšno tako zahtevno, ja? Kako dolgo ste pa razvijali to? To. Ja, od Muzgarda naprej, kar je ene 3 leta, smo spremljali potrebe ljudi. In ta potreba je bolj, kaj ne, če imaš ti en produkt, ga ne rabiš imeti 5 kategorij. Ne rabiš ti imeti about, pa shop ločen, pa poglej nas še na ne vem kje, ne. Smo rekli, to mora biti strnen. Namen te spletne strani je prodaja. Ni drugega. In tudi ljudje pridejo iskati. Ti ne moreš spraviti ljudi gor, zato da ti najdejo nekaj shop button, ker so prišli, ne boš nikoli drugače prišel na ta peč. Ne boš, ker si prišel kupati. In če imaš najlažen možen nakup, gremo ti to bolj omogočiti. In to smo potem ugotavljali, da potrebuje linearni scenarij. In smo čez storitve ugotavljali v bistvu skupne potrebe vseh teh post-kickstarter zgodb. In čisto vsi imajo iste zahteve. Predstaviti svoj brand, dati svoj video, dati svoje slike, opisati svojo dodano vrednost. Če obstajajo še neki testimonial ali pa kje smo bili omenjeni, zdaj lahko daš tudi še nek embed z teh Instagram hashtagov ali pa ne vem kaj, pa možnost nakupa, ki pa ni nekje skrit, ampak more flawless potekati. Ne? Tako da 4 leta spremljanja, pa intenzivno, malo več kot pol leta, intenzivno, s tem, da je bilo že pred tem že v vlogi testiran, pa potem smo se vrnili k storitvam, pa je bilo spet malo potipan. Tako da konstantno malo, ampak ta, rečemo mu all in, no, pa malo več kot pol leta. Pa prej si rekel, da pač je to kot tvoj startup, kaj to bodo tudi šli v investicije, v inkubator? Ja, mislim. Ja, s tem, da pač se zavedamo potencijala in smo zelo paranoični glede teh prvih vlagateljev. Tako da to je ena od idej, je, da iščemo sredstva, kar jih rabimo, pa iščemo tudi programerje. Tako da v bistvu thanks za to, ne, jaz delo lahko rečem, rabimo sredstva, pa rabimo programerje, kje kamera. Rabimo sredstva, pa rabimo programerje. Pa že razmišljate o kakih inkubatorjih ali inkubator, bolj angelske investicije? Ja, prijavila se bo na ta Y Combinator ali pa Techstars, to dvoje bo potipala. Pa zdaj smo se na ta SK75 prijavila, mislim, da je v sredo pitch, ta demo day. Bomo videli, več opcije je. Kaj pa pop-up dom? Še poteka, bo še novo leto s tem, da ste šli malo ven v tujino, pa nazaj, kako je to, kakšen odziv recimo na, ne vem, slovensko oblikovanje, čisto tako direkt? Neka potrditev je, preprodaji se ne pozna. V bistvu pop-up dom živi od razpisov, ne živi samo od sebe. In smo zdaj tudi dobili nek razpis, ki so nam ga razčetverili, smo gotovili, da s tem ne bomo nič naredili. In tudi smo bili pred vprašanjem, kaj sploh se komunicirati. A se ponavljamo, glede na to, da je zdaj cela Ljubljana ratala ustvarjalna? A bi mi zdaj šli pa rekli, mi imamo zdaj produkte mladih slovenskih oblikovalcev, danes ne zveni več isto, kakor takrat. In se ne bi radi počas umirali v to konkurenčnem okolju. Hoteli smo biti v bistvu vedno neki kar nakaže, neki nedotaknjene teme. In zdaj so te teme vse dotaknjene, se počutimo v bistvu da bi premalo lahko dali. In v bistvu nek rating nas čaka in je čaka. Pop-up dom je v zraku. Kakšna pa misliš, da je pozicija, glede na to, da si v poligonu, kjer se premika kar velika are startupov, mislim, prav veliko si jih tudi naredil, kje smo zdaj nekako, se ti zdi pozicionirano v smislu, ne vem, oblikovanja produktov, prodora Slovenije ven in tako, kaj misliš, da bi mogli zboljšati, narediti, ne vem kaj, da bi bilo malo boljš, ali pa delamo kaj prav, pa delamo kaj blazno narobe. Imaš kakšno tako poduk? Ja. Eno je to, da je zelo težko prijeti ven. In zato smo mi pa tudi se ukvarjali s tem produktom, da če ne drugega imaš možnost orodja,
pa če nimaš teh sredstv, ampak imaš podličen produkt ali pa si nekdo, ki se sploh ne spoznaš na te scene, smo rekli, orodje je pomembno, ne? Da se lahko sploh odpreš na ven. In to je nek ta naš del, ki smo ga prispevali. Drug del, ki se je izkazal za vedno problematičen, je produkcija, to tudi ti dobro veš. Produkcija je, izgleda, da bo vse tekel pač normalno, ampak to se čist skozi v navezi s produkcijo. V bistvu, produkcija, veliko ljudi tudi valjda daje na Kitajsk ali pa Nemčijo, pa seveda te stvari, ki se tle dogajajo, je dialog, napačna izvedba, napačna komunikacija. Tako da to je eden od stvari, ki je recimo tudi na predavanju v pop-up domu rekel ta Matej Zalar iz Vision Act, rekel, da ne iti na Kickstarter, če nimaš zagotovljene produkcije, ker se boste zaklali. Tako ena od teh stvari je, da pač tudi saj izveš, oceniš nekaj, kar veš, ne veš v resnici, koliko te bo stalo. Predvidevaš, da te bo toliko stalo, sam pozabiš, ko so se prej pogovarjala, pozabiš na kaj pa če se zlom, ne, ali pa kaj pa če se poškoduje, a sem sploh uštev, ne, in v bistvu ta cena ni taka, kakor bi bilo, vedno se idealno jo predstavljamo, ampak ni taka na koncu nikoli in to je ena od teh ključnih stvari, da se ljudje ali se zakalkulirajo, ali ne morejo ven na trg. Sama vsebina, moram pa reči, da Ljubljana je konkurenčna svetu, to pa me niti malo ne skrbi. Cool, še kdo? Vprašanje? Mislim, jaz sem blazne probleme s produkcijo, ker sem se obesil na enega, mogel se bi na tri, ne, in potem en začne karkoli že delati počasneje, draže, karkoli imaš težavo. Ne. Sem produkcije tako, zdi, na cajce se mi ti, da bi tako prišel do njega, pa tako, dinačke, na, dej deli, no, prosim, a lahko narediš, lej, kupce imamo, dizajn imamo, produkt imamo, a lahko? In ne. In tako pač, bizarno, ne. Na Kitajskem pa za 3 evre, pa ti ga prepeljajo cel kamion v enem mesecu, nimaš problemov, ne. Pri razvoju samega produkta, koliko date poudarek na poslovni model? Se ta razvija skupaj s produktom ali je to nekaj, kaj pol, ko je produkt narejen, razvijete? Obstaja beseda pivot, kakšen je slovenski izraz, ne vem, to, da se lahko prestavljaš iz svoje osredotočenosti mogoče v druge potencialne kupce ali pa malo drugačno dodano vrednost. In če govoriva od začetka do konca, se poslovni načrt izboljšuje, ne? Se spreminja. Če pa govorimo, da produkt pride že k nam, seveda, dva scenarija. Oseba že ima izdelan poslovni načrt ali pa oseba še nima izdelanega poslovnega načrta. V vsakem primeru ga pa treba preveriti, zato ker najbolj ključen del vsaj za nas kot oblikovalce, marketingarje, je, kako skomunicirati, pa komu skomunicirati to dodano vrednost. Ne? In če nimamo dobro artikulirano, se zgodi ta šum, ker ljudje ne vejo sploh, kaj komuniciraš, pa še napačno komuniciraš. Tako da ta del mora biti jasen. Kako pa mora biti sam zaslužek, ne? Je pa sam stvar stroškov, ne? Na koncu se to je logika. Ne? Stroški mora biti manjši od profita in tako lahko edino rastiš. Ne? Koliko pa imate kaj testiranja produktov? Ne vem, s potencialnimi ciljnimi strankami, to sploh delate ali... A da bi imeli mi neke ankete ali kaj? Ne vem, ali pa pač pripeljate nekoga, ki je potencialni kupec in pove nekaj o tem produktu ali ne vem. Nismo naleteli na tak primer, da ga ne bi znotraj naše skupnosti, ki je zelo raznolika, saj enega najdel, ki bi bil v... lahko ta anketiranc. Vedno smo znotraj naših ekip najdeli, da bi pa nekoga prav za ta namen, tega pa nismo upravljali. Na eni strani, živo Miha, na eni strani Miha dizajner, na eni strani Miha poslovnež. Vprašanje, koliko eno vpliva na drugo. Primer, tvoj finančni produkt uporabi nekdo, ki ima ful slab design page. Oziroma, iz tega je nekako vprašanje, kakšen je tvoj nekako
vidik dizajna oziroma pomen dizajna na splošno. Kar mislil si s tem, da ima odurno spletno strano, kaj? Ni moj problem, ne, pa biti... Ja, razumem, ja. Tukaj si pomenoval oblikovanje kot estetiko pa estetiziranje, kar ni čist nič narobe. To je samo eden od pogledov oblikovalca. Funkcija je drug. Če stvar funkcionira, ne, lahko, pa če ima seveda ta prave, glih to je ta, bom kar ne jel, to, ta kolaž med tem poslom pa med oblikovanjem. Če ene grde stvari grejo skozi, pa veš, zakaj grejo, ker si na strani poslovneža. Ene lepe stvari pa ne morejo iti spet skozi, pa si spet na strani poslovneža, ka veš, zakaj ne. In ta merch v bistvu sam korist, zato ker to dodano vrednost je treba jasno skomunicirati in tudi recimo pri Zenegu, ko smo skup delali, nisem šel na blišč, ne, ampak sem šel malenkost domači jezik bolj, glih zaradi tega, ker ne more biti ta razkol med Gašporjem kot nek čist starski model preprost, poduhovljen, versus nek buržva, blišč, zene, kar izpade, čist napačno in kljub temu, da njegov mesič ne bi bil tak, ne, bi bil, ljudje ne bi sprejeli na ta način. Tako da v njegovom primeru je bila še korak nazaj, ne, ni bilo bulletproof ta, ne, koti na kot, pa font size, pa barvne scheme, ampak je bilo zelo intuitivna komunikacija. Če pa recimo, da se vrnem k tvojemu primeru, da nekdo naredi z durnim pageom pa tole, če njemu gre prodaja, cool, bo dobil, če mu gre prodaja, bo dobil malo mail, a bi rad še redesign. Če mu ne gre prodaja, bo pa dobil mail, ej, ne gre ti prodaja, ker. In čez vzpostavitev dialoga, stvar odziva, ne, če sem jav nazaj pa reče, ok, jaz sem za, ne, gremo skupaj, ne, če pa reče, pač ne da se meni sploh, jaz sem malo sem probil, ne, nekaj smo se šli, ni šlo, pa tudi zaključi zgodbo, sej, ta produkt bo sam izluščil market, no, ne bo se vsem odprl, ne, ljudje bo, še vedno se bo, če bodo sam uporabljen urodjem, ne bo pa, eni bojo imeli valjda končno to, ne, da lahko grejo na trg, drugim pa in itak druge stvari falijo, ne, in če bo prisluhnil in trgu in potem še kakšnim nasvetom, ne, se lahko pa, je pa vedno kanal za storitve, ne. Storitveno oblikovanje. Še kdo? Prej si omenil, da je Ljubljana konkurenčna ostalim prestolnicam po svetu po oblikovanju. V bistvu prvo vprašanje, kaj manjka slovenskemu oblikovanju, da bi bilo mogoče postavljeno čisto ob bok svetovnim prestolnicam dizajna in ali je slovensko oblikovanje samo Ljubljana ali pa mogoče obstajajo še drugi oblikovalci po Sloveniji, ampak za njih ne slišimo dovolj. Najprej bi na drugo vprašanje. Ne, Ljubljana je sam centralizirano mesto, drugač ljudje, s katerimi vso ustvarjam, jih ful veliko ni iz Ljubljane, ne bom govoril o odstotkih, sam nekje v mesto sploh ne veš več. In to Ljubljana je sam centraliziran, tako da talent pride v bistvu po priložnost v Ljubljano. Med tem, ko študira in potem, ko podaljša bivanje in ko se gotovi, da bo tle lahko najbolj služil v Sloveniji, kar je žalostno, ne? Ampak ne moramo decentralizirati. Če bi decentralizirali, bi mogli dati boljše povezave, pa mogoče bi mogli zelo specializirati mesta, da so res industrije, kakor v Jugoslaviji, so tle industrije za predstavljanje mogoče malo ven, ampak spet prikladno, ne? Da je blizu. Tako da to bi mogel biti nek urbanističen načrt.
Prvo vprašanje je pa, kaj nam fali, nam pravim ostalim, ne? Da, kaj bi mogli narediti, da bi mi... Ja, v bistvu se to mislim, da vsaka država skozi sprašuje, tako da mi vsi z ostalimi državami se sprašujemo, kaj bi lahko, ne, in s tem istočasno se ta border, ta standard, ne, konstantno dviguje in ga skozi loviš, ne, kar imajo pa oni prednosti, ne, zato ker smo mi majhna država, nas hitrej najdejo kader, hitrej izvedejo in je v bistvu čist njihova hitrost izvedbe je v bistvu ta, kaj je prednost. Pri nas imaš zasedene ljudi, pa delajo, ampak ta hitrost se mi zdi, da nas vedno šišne. No. Tako mislim, da se bo pokazalo. Zdaj smo lepa Ljubljana, turistično najlepša država na svetu, no in kaj vse. Počas bo teh zgodb, upam, da se bojo nehale ali pa se je malo umaknile še, da znamo še kaj drugega delati, kot imeti sam lepo mesto pa lepo država, kar je super, ne, ampak za nas pa to ni kaj dobro super, ne, pač mi bi radi, da kdo pride sem pa pogleda, kaj delamo, da dejansko kaj delamo, ne, ne bomo samo tako feto živeli, kaj pač turisti kle kupijo, ne, ker to dejansko, ne vem, prvič imamo celo neko dizajnersko trgovino v Ljubljani izdelkov, ne, to je že tudi wow, mislim, koliko smo že stari, to pač po vsem svetu, vsak mesto ima ta, vsaka vas, samo pri nas pač mora bil letos, da je šla van prvič, ne. Tako da smo ful počasni, ker se pač ne vem, jaz mi ne vem, kako ti to vidiš, ampak jaz vidim napolno se koncentrira čisto na napačne stvari. Se je fino turizem, jaz sem totalno za, pa tudi grem ven pa potujem, a ne, sam ne povzdiguje se pa tega, ker smo mi smo per partes, a veš, mi smo posod najboljši, veš, najboljši dizajnerje, najboljše izvedbe, najboljše produkte, najboljši Kickstarter projekti so iz Slovenije, najbolj uspešni po ne vem čemu vsema, ne. Sam naben tega ne ve, ker pravi vzvodi ne potencirajo, mi pa nimamo medije powerja. Tole je super, ne, saj malo pozitivnih zgodb gre ven, da se nekam prestavijo. Še kdo? No, bomo pa na kofeto kakšno reklo. Tako da, hvala, Miha.